Jira ultuki let a slon easy in us to crazan slon nabel easy in a chin. Dance, mamma cercolin, fu figole, fagole fa fem frisura figurica farci Ferrari furia Frisbee, tudi, frci! Direktno rožo. Ok, torej, te so vse besede se začele na F, ne? Ampak kako pa sploh napišemo črkoli na F? No, takole ga bomo na tablo napisali. Začnemo z eno ravno črto, tukaj na levi strani. Gremo od vrha do dna. To je ta prva stvar, ki naredimo. Potem potegnemo črto od pač tukaj po vrhu do približno na tako distanco, ne, na tako pač razdaljo. To je druga stvar. In potem pa tukaj še na polovico to naredimo, črto je pa to tretja stvar. In evo, to je naš črkolin F. Pa to ne spada pod F, ampak to je naš črkolin F. In to je to za ta filmček. Upam, da mi ta filmček všeč in če bi bil, bi jim ful pomenil, če bi ga všečkal ali pa če bi se naročil na YouTube kanal Slonazy. Ful bi jim pač, to je on reč gom spodaj, naročite se čist brezplačno in ful bi jim pomagal. Lepo se imejte, upam, da se pač javno se mi lepo in čau, upam, da se vidimo še drugič. Fem! Fantastično! Fantastično!